Državne kmečke igre! Drugi 7.2022 na Gorenjskem! Tako je, v Goričah, zraven Kranja. V polne začnemo, po pa akcija dalje. Tako je, Janez Kvas od Državne kmečke igre. Pa to je največji dogodek podeželske mladine. Pride po 25 ekip iz cele Slovenije, pa ogromno navijačev, gledalcev. Ni da ni, naroda čudo. Res je. Državne kmečke igre organizira Zveza slovenske podeželske mladine. Izvede jih pa Društvo Kranjske in Tržiške podeželske mladine. In to zakaj? Ja, zato smo zmagali, koliko, že 3 leta nazaj, že 3 leta držemo ta naslov prvaka, a ne? 3 leta smo aktualni zmagovalci državnih kmečkih iger, tako res je. Evo, pa pak vamo deval, kosil bomo, koš na grabelje, pa 3 spretnostne igre iz Gorenjske regije. Tako je, ko vse predstavljajo gorenjska dela, pa tak. Pa same take zabavne. Tako je, potem pa sledi demonstracija grapaka, on bo predstavil najboljše stroje, kar jih ima. Zvečer sledi veselica z ansamblom. Stil, pa tako žurka, je. Žur do jutranjih ur, ne? Vmes pa kva, čez cel dan bomo imeli sejem, tržanco, kulinariko gorenjsko. Lahko so te tudi strigali, tako da najbolj, imeli bomo breca. Tako, lahko so te tudi ufrišali malo čez dan, če vroče, vas bomo presenetili, te videli. Tako je, pa ne pozabite, da pripeljati svoje ta brhkega dekleta, da se te lahko z njo slikali. Tako, en fleten fotokotiček, ni da ni kvanav na temu dogodku, tako da jo, vljudno vabljeni, obvezno, da pridete. 2.7.2022, državne kmečke igre. Se vidimo! Ja nič, pa pa greva, pokosov pa grable. Ja sigurno, pa iva, da vas zmagova.